Jaz sem na najbolj slavni slovenski kmetiji in danes bom prvič v življenju... Roškar, kam jaz danes prvič? Kaj je Roškar? Danes bom prvič v življenju kmet. Na kmetiji je lepo, jajajo, hej! Dobar dan, jaz sem Robert. Zdravo, Matjaž. Matjaž, boš me naučil, kako biti slavn, uspešen kmet? Lahko probam, ja. Kaj pa moram narediti za to, da sem lahko? Pa ne vem, najbolj, da probaš najbolj tipična kmečka pravila. Roši! Kaj delaš ti tu? Zakaj? Pa pusti me pri miru, da sem kmet, tako jaz hočem biti. Plus pač rabiš eno gospodarico, se res daš ne sam. Tako da hop, hop, ne bo se samo naredilo. Ja, ona kraljica pride s traktorjem. Po moje je 2 uri trenirala te 4 metre, ko je pelala. Ona se, zdravo, jaz sem gospodarica, lepa te prosim. Ok, to poznam, to je koruza. Kaj moram narediti? Koruza. Koruza je bilo fajn. Pa najbolj fajn to tudi ni, pa malo stran leti. No, še probam. Zakaj? Hrapo, ne? Ok, ti pa delaj ti. Prosim, Anja, prosim, pojdi najbolj, stran. Najbolj. Potegneš dole en kanal, pa pa narediš svuš, svuš, pa samo nadi. Moment, men to sploh ne gre. Daj mi rokavice. Rokavice, vedno rokavice. Evo, gre to. In vi biti, ne res na sto, zakaj bi reš brez? Prosi, če mi to razložiš. Roš je najboljši izmeraj pri tem, kaj treba kaj povedati in govoriti in tukaj je močan. Je pa res, da jaz pri ljudje zelo cenim trud in moram ga prav pohvaliti, da se še na radiju še ni toliko pretegnil, kakor se je tu. Koliko sajta to delate? Dobar, mi ne delamo več tega na roke. Kako vi še ne delate več tega na roke? Kaj imate mašine za to? A si že kdaj držal sekiro v roki? Ne, v bistvu nisem. Tako tudi držal, še verjetno nisem sekal. Ja, kaj si misliš, no? Pri drva sem pa gotovo, da če razmišljam o osebi, ki mi gre na živce, takih je kar nekaj, to kar narediš samo od sebe, svuš. Čekamo se postavimo, Matjaža, povarno. Anči ga, prij tačko, daj sem. Ne, veš kaj, daj sem ga, ne tačko, jezik. Vam najprej začniva, najprej z njenim jezikom, pol pa shlodi. Sam pogledam drvo, pa se sama razkola na razni. Prav, ljubi je šlo stran, stari, vsaka čast, le to. Zdaj bo pa. Pa, tu imate! Moja prva razkolana drva! Jaz mislim, da ne, da bi kmetija, kolikor bi bil Roškar tam pač gospodar, ne bi propadla. Sploh pa, če bi šlo za to kmetijo, kjer smo zdaj, kolikor je v igri denar, bi Roši naredil vse. Ok, vedim, koso imaš. Ja, razumem, ja. Ok, kosila bova. Prvi sem brusil koso. Jo, mislim, da recimo, da tudi na brusu, čeprav pa po moje odprej. In to že brusiva s tem? Ne da bi temu nekaj rekel, ja. Kositi je bilo zelo zanimivo. Jaz sem se mi zdi, da če bi to dolgo delo, bi me v križo tako švajsnilo, ne bi okisnil. Torej bi lahko rekel, da ni najslabše na svetu. Glede na to, da prvič sploh ne. Ne da se mi več. Pa se si kmet zame pauzo med svojimi upravili. Roškar. Joj. Se se lahko na mene vležeš, če hočeš. Kaj je? Ej, veš, kaj sem mislila, veš, kaj je ta arena, kaj so te areni. Ja. Kaj, če bi pa mi še naredila tako en dvoboj pa to? A veš, da ne rabiš vsega sam, tako običajno. Dvoboj v areni odkletije? Ja. Vedno prisežem. Okej, a gremo to probat? Yes. Kjer jo, boš ti rdečki se tkoli? Bom jaz rdeč. Okej. Najteže je začet. Opa, pa, what the... Ta grda, kupala. Ko začneš gre, ne moš nehati razmišljati o tem, če mi zdaj dol pade, jaz ne bom šel spet od začetka. O, ne. In pol pade dol, pa greš spet od začetka. Preden smo prišli na kmetijo, sem se mogla vsesti šefi in sem rekel, če lahko prosim, končno Roškar zmaga in sem rekla, okej. In vale smo to Anjo premagati, ker ona spohne, jaz sem ful fan kmetije in če bom kje, bom tle premagal. In so mi dali 2 jurja in sem rekla, okej, in panike bo Roškar zmagal. Ja, padla. Ne moram. Ful je težje. Nikdar več sem nič moraliziral, pa bil pametni doma. Seveda mislim, da je jasno, kaj bi se zgodilo v nasprotnem primeru. Ker mi je šlo v bistvu ful dobro in pa smo ga nasilo, da mi žogca pada. In to je, mislim, res, jaz ful ne maram fejkat. To! Čestitke, Roši. Hvala. Noter so kamenčki.
Moram povedati, da mi je res ga lepo gledati, da zmaga moram večkrat pustiti, no? Ker je res, nisem ga še videla srečnega za zmage. Še bi kaj probal. Marsikaj bi še delal. Ja, peljte me še kdaj. Matjaška, še mama kaj? Šel domov. Radio 1. In še več dobre glasbe.